Torej, veste, da ste danes zasedala tako izvršni odbor kot svet stranke Gibanja Svoboda, kjer so oziroma smo potrdili na tajnih volitvah vrstni red in s tem tudi listo kot tako kandidatk in kandidatov za volitve v Evropski parlament. Vem, da vas zelo zanimajo imena oziroma vrstni red, ampak bom na kratko povedala še par stvari, preden povem imena. Zelo kratko. Vem, da več poslušali. Jaz bom začela s tem, da res verjamem v to odločitev Svobode in verjamem v to listo, zato ker je odlična, kompetentna, zelena, mlada in hkrati tudi zaupam volivkam in volivcem v njihovo svobodo odločitve in verjamem, da bodo prepoznali ves potencial, ki ga ta lista ponuja in daje. Vesela bom za čisto vsakega na tej listi in verjamem, da bo čisto vsak od nas tudi storil vse, kar lahko za tako višjo volilno udeležbo kot čim boljši volilni rezultat, predvsem pa zato, da v prihodnjem mandatu ostanemo progresivne, proevropske, zmerne sile, ki nam je zares mar za ljudi in ne za neke lastne ali parcialne interese. Zdaj vam bom pa imena povedala. Po vrstnem redu. Irena Joveva, Matej Grah, Janja Sluga, Jure Leban, Tamara Vonta, Marjan Šarec, Maša Kociper, Vojko Volk in Uroš Bržan. In preden dam besedo še vsem ostalim kandidatom, nismo vsi nažalost tukaj, upravičeno so odsotni, določeni. Želim povedati samo to, da je moja osebna tudi, pa tudi siceršnja, verjamem, da vseh nas, prioriteta dokazati, da smo po odgovornosti, po načelnosti, po vrednotah, po zauzemanju za vladavino prava, za mirovniško politiko, za zeleno, za mlade, da smo daleč, daleč nad vsemi ostalimi strankami. Hkrati smo pa trdno na tleh in realni in se zavedamo realnih problemov, ki jih imajo ljudje. In nismo nekdo, ki gradi svoje programe ali nabira neke cenene politične točke na plečih ljudi, na manipulacijah, na strahovih, na lažeh konec koncev, na populizmu in na razno raznih skrajnostih. Jaz sem zelo iskrena in neposredna, nisem blefer, to vsi zelo dobro veste in če ne bi verjela v to, ne bi stala danes pred vami. Za konec se bi pa rada samo še zahvalila res iskreno za v bistvu to odgovornost, veliko odgovornost, ampak hkrati tudi res veliko čast, da sem na čelu te liste in verjamem, da je to tudi rezultat mojega dosedanjega dela, hkrati pa verjamem, da bomo res dokazali, da smo najboljša možna izbira. Hvala lepa, zdaj bom pa povabila za mikrofone naslednjega na listi, za katerega sem res izredno, izredno vesela, da je takoj za mano, Matej Grah, predsednik podmladka Gibanja Svoboda mladi. Ta lista danes je predvsem dokaz mladosti in pa drznosti. Vse to, kar smo v dveh letih naredili in kaj še bomo naredili, večkrat smo bili drzni v vseh potezah in verjamem, da je danes stranka spet pokazala, da je to prava pot. Da mladi prevzamemo besedo ne le v Sloveniji, ampak tudi v Evropi. Predvsem pa je dokaz enega, da tisto, kar delamo, tako pod mladku, seveda sodelovanjem vsemi, ima rezultate in je tisto, kar stranko lahko pelje v boljšo prihodnost. Želim si, da mladi prevzamemo odgovornost, tako kot sem jo tudi sam, in verjamem, da bo to edina prava pot tudi za Gibanje Svoboda. Hvala. Tako kot je mozaik sestavljen iz več delčkov, tako je tudi z listo. Torej, lista ima več delov, ampak jaz sem zelo vesela, da so vsi člani te liste takšni, da lahko tvorijo eno enotno, močno listo. Posebej vesela sem, da je prva na listi ženska, to mi je posebno zadovoljstvo, da je to mlada ženska, pa prav posebej. Vesela sem, da je drugi na listi. Moški? Tako,
in to mlad moški. Kar hočem povedati je, da se mi zdi izjemno pomembno, da so na tej listi prav na vrhu naši najmlajši člani, vmes smo pa tudi malo manj mladi, ampak vedno je tako, da v bistvu rabimo in eno in drugo, da listo dopolnimo in da tako dosežemo, da rečem, najboljši možen rezultat. Torej, mladost, zagnanost, nekaj modrosti, nekaj izkušenj in uspeh resnično ne more izostati. V Gibanju Svoboda verjamemo v močno Evropsko unijo in verjamemo v več Slovenije v tej Evropske uniji, pa tudi več Evrope v Sloveniji. V Gibanju Svoboda smo tudi prepričani, da živimo na področju sveta, kjer imamo trenutno največjo kvaliteto življenja, morda na celem svetu, in da so nekatere stvari, ki jih imamo v Evropski uniji, dragocene in vredne tega, da se za njih borimo. In določene politike je pač mogoče uspešno nagovarjati samo v Evropski uniji. Ena takih so migracije, pa obrambna politika in politika za kolektivne varnosti, pa skrb za okolje, kar je mnogo lažje početi v Evropi kot samo v Sloveniji in še nekaj je takšnih tem. V Gibanju Svoboda si bomo še naprej prizadevali, da ohranimo Evropo z vsemi kvalitetami, ki jih ima, svobodno, demokratično, varno in mirno. Hkrati pa si bomo seveda prizadevali, da bomo tiste pomanjkljivosti, ki jih veliki sistemi pač imajo, poskušali izboljšati ali celo odpraviti. Jaz sem še vedno mlad, čeprav nisem najmlajši. Mi je pa v čast, da zaključujem listo Gibanja Svoboda, ki jo začenja Irena tukaj za mano. In verjamem, da bom tej listi lahko prinesel izkušnje, ki sem si jih nabiral kot dolgoletni župan, kot državni svetnik, kot minister, ne nazadnje in sedaj kot poslanec, in da bomo na ta način lahko s to listo kompetentno tekmovali z vsemi ostalimi na letošnjih evropskih volitvah. Jaz verjamem, da ima ta lista velik potencial. Na nivoju Evropske unije se moramo prizadevati za odnos do okolja, ki bo zelen, ki bo trajnosten, in to je tisto delo, ki sem ga sam tudi opravljal kot minister, pa tudi kot župan. Poplavna varnost, vodooskrba so tiste teme, ki jih bomo naslavljali tudi na nivoju Evropske unije in zelo pomembno bo, kako bo Evropska unija do teh tem zauzemala svoja stališča, da bomo lahko te probleme reševali tudi v Sloveniji. Verjamem, da lahko s svojimi izkušnjami, tistimi prav od spodaj, iz občinske ravni, pa potem iz ministrskega mesta, prispevam k temu, da bodo politike, ki se bodo na nivoju Evropske unije oblikovale, take, da bodo imeli prebivalci Slovenije od njih največjo možno korist, tako tisti, ki sedaj živimo v prelepi Sloveniji, kot tudi vse prihodnje generacije.